Ker je prostor delno močvirnat in neraven, bodo v naslednjih mesecih uredili odvodnjavanje ter ob bregu zgradili velik oporni zid. Gre za etapno gradnjo. Ta prva faza, kjer pa zgradimo veliko nogometno igrišče in atletsko stezo, pa bo v naslednjem letu že služila svojemu namenu. Utrjevanje terena bo po ocenah stalo 370 tisoč evrov, še dobrih 20 tisoč evrov bo šlo za projektiranje atletske steze in nogometnega igrišča. Sicer pa so v okviru stadiona predvideni še športno-poslovni objekti, ki pa se bodo zgradili, če bo zagotovljen denar. Ta trenutek ni pridobljen noben dodaten sofinancerski vir strani Fundacije za šport, Nogometne zveze ali Ministrstva za šport in računamo, da bomo v naslednjem letu, ko bomo izvajali neposredno športne ureditve, pa pridobili dodatne vire iz športnih organizacij oziroma z države. V tem športnem kompleksu je tudi bazen, ki ne bi letos dobil obnovljeno školko. Dejstvo je, da je to tako celovita sanacija in tudi finančno zahtevna, da smo nekako odstopili od letošnje sanacije pred sezono in da pripravljamo vse, da se bo sanacija pričela po sezoni. Kopalna sezona na bazenu z neogrevano vodo, kakršen je sevniški, traja od 40 do največ 60 dni. Ocvirk meni, da bi bila škoda, če bi bili kopalci to poletje prikrajšani.